V današnjem videu si bomo pogledali, kako poiskati relevantne novice oziroma zelo specifične novice v finančni zbirki Refinitiv Workspace. Pa začnimo. Ko smo na začetnem zaslonu Refinitiv Workspace, lahko do najbolj popularnih novic dostopamo preko kategorije News in pa Top News. Ko to izberemo, se pred nami odpre nov zavihek, v katerem so najbolj relevantne novice v tem momentu. Če želimo priti nazaj, izberemo hišico in finančna zbirka se vrne na začeten zaslon. Ker pa bo večina rabila bolj specifične novice oziroma novice, ki se navezujejo na točno določeno stvar, pa lahko to poiščemo z uporabo monitorja novic, ki ga najdemo pod kategorijo News in pa News Monitor. Pred vami se bo odprl monitor novic in če zbrišemo vse v iskalni vrstici, lahko začnemo z vnašanjem finančnih inštrumentov oziroma drugih ključnih besed, ki jih želimo poiskati. Recimo, da želimo prebrati novice o podjetju Apple. V iskalno vrstico v levem zgornjem kotu napišemo Apple in našo izbiro z klikom potrdimo. Zdaj se nam odprejo vse novice, ki tako ali drugače vključujejo podjetje Apple. Če želimo katero od teh novic prebrati, preprosto kliknemo na naslov in pred nami se bo odprlo novo okno, v katerem lahko preberemo ta članek. Seveda ga lahko tudi dodatno prilagajamo v desnem zgornjem kotu, zapremo ga pa s klikom na X. Ker pa velikokrat ne bomo iskali samo novice za en finančni inštrument, ampak mogoče za 2 ali 3, je zelo pomembno, da pri temu uporabljamo tako imenovane operaterje, ki so and, or ali pa not. To lahko dodamo v iskalno vrstico, tako da operater preprosto napišemo, recimo and, in našo izbiro potrdimo z klikom na Enter. In kakor vidimo, se v levem zgornjem kotu and obarva rdeče. Zatem pa dodajamo finančni inštrument oziroma druge ključne besede, ki nas zanimajo. Recimo, da želimo poiskati novice, ki vključujejo tako podatke Appla, kot pa tudi Microsofta. Za operaterja and dodamo Microsoft in izbiro potrdimo z levim miškinim klikom. In zdaj so pred nami novice, ki vsebujejo podatke tako enega kot drugega podjetja. Operaterja sta pa poleg and še or ali pa not. Recimo, da and spremenimo v or, zdaj dobimo novice, ki vsebujejo ali podatke Appla ali pa podatke Microsofta. Lahko pa tudi oboje hkrati. Operater not pomeni, da bodo v našem primeru novice vsebovale podatke za podjetje Apple, ampak ne za podjetje Microsoft. Seveda pa lahko novice še dodatno prilagajamo z uporabo konfiguratorja v spodnjem kotu oziroma pod iskalno vrstico, kjer lahko prilagajamo in kako bodo novice razporejene. Kot prevzeto so novice razporejene po kronološkem vrstnem redu, od najnovejših do najstarejših. To pa lahko seveda zamenjamo s klikom na Most Recent in izberemo recimo Most Read. V primeru, da kliknemo na Most Read, nam bo finančna zbirka v bistvu preklesala novice, ki so najbolj brane, za razliko od časovno urejenih novic. Novice lahko poiščemo tudi z uporabo iskalne vrstice direktno in sicer z uporabo kategorij. Kliknemo na iskalno vrstico, vpišemo klicaj, ki nam odpre vse podkategorije, potem pa izberemo ali z levim miškenim klikom klicaj news ali pa to ročno vpišemo. Jaz bom to seveda zdaj kliknil in vidim, da se v levem zgornjem kotu izbere kategorija news. Zatem pa lahko dodajam ključne besede, ki jih želim v novicah, recimo Apple. In če izbiro potrdim s klikom na katerokoli možnost, bom zdaj dobil tukaj spet monitor novic, v katerem so vse novice, ki vsebujejo ključno besedo Apple. To je za danes vse. Hvala.